V kletnih prostorih 16-stropne zgradbe v Istanbulu je v torek izbruhnil obsežen požar, zaradi katerega je po trenutnih podatkih umrlo najmanj 29 ljudi. Zagorelo naj bi že malo pred 13. uro po lokalnem času, kljub hitremu odzivu gasilcev pa so ti goreče prostore uspeli pogasiti šele čez nekaj ur. Tu se nahaja zelo znan nočni klub. Ob nedeljah je bil običajno odprt vso noč. Sem so prihajali slavni ljudje, kot so nogometaši in različni zvezdniki. Gre za priljubljen del mesta. Posnetki kažejo, da so se skozi okna prvih treh nadstropij dvigali plameni in da je zgradbo obdal gost črn dim. Uradniki so sporočili, da so v požaru umrli vsi moški, ki so delali na gradbišču, a nemudoma po dogodku še niso imeli informacije o tem, ali so bili med žrtvami le omenjeni delavci in ali so žrtve umrle zaradi vdihavanja dima. Preiskava požara še vedno poteka. V tej soseski živim že 25 let. Takšnih incidentov z ognjem še nisem videl. Kar se tiče današnjega požara, smo slišali, da so v zgradbi potekale renovacije. Tam, kjer so potekala gradbena dela, se je nahajala cev s kisikom. Nočni klub, kjer je zagorelo, je začel obratovati leta 1987 in naj bi bil po navedbah lokalnih oblasti redno vzdrževan. Lokalni mediji so med tem poročali, da lastniki tokrat niso pridobili dovoljenja za gradbena dela, da v klubu ni bilo zasilnih izhodov in da naj bi bili iz kleti odstranjeni tudi nekateri podporni stebri. V nočnem klubu so se nedavno lotili renovacij, saj so ti lokali v času meseca Ramazana zaprti. Tu so potekala obsežna gradbena dela. Z renovacijo se je ukvarjalo okoli 15 ali 20 delavcev. Ko je cev s kisikom zagorela, je prišlo do tega incidenta. V povezavi s požarom je bilo kmalu po dogodku pridržanih vsaj 8 ljudi. Med aretiranimi je bil poleg lastnika in direktorja kluba tudi vodja podjetja za obdelavo kovin, ki je izvajalo obnovitvena dela.